in naj ti to samo pove. Jaz potrebujem več, več kot ponujaš mi ti. Noč i dan, izdrža se sonce rodi. Jaz potrebujem več, draga, pomeniš mi vse. Vse, kar moje želi si srce. Jaz potrebujem vse, ne vse, ja, kar sva dosegla mi dva. Kratka je, a vse je ljubezen isna. Srce, vedno mi bije za te. Prisluhni mu, naj ti to samo povedem. Samo drugo, daj. Katero? O ne, zelene livade. O ne, šeri. Baj, baj, šeri. Si še premlada, mej, mej, me rada. O ne, šeri. So mi rekli vsi, vsi, vsi ti fatje, da si že utrgan svet. Vse je prazna laž, laž, ne verjamem, komaj ti je 16 let. O ne, šeri, baj, baj, šeri, si še premlada, mej, mej, me rada, o ne, šeri. To mi rekli vsi, vsi. Vsi ti fantje, da si je v tega cvet. In vse je prazna laž, laž. Ne verjamem, komaj ti je 16 let. Ja, najboljši razpijamo še en deci zdaj, deci. Jaz sem suh. Katero ima zdaj? Ja, zdaj je štadirika. Zore je skrivo. Mes nisi, pobedil je brik. Svinec z neba je legel na tla. Na naju dva je padla tema, pobegniva v najlepši letni čas. Vsi gremo! Sonce v oči, nasmeh na obrazni želi. Imel sem rad, so pomlad, zelene livade s teboj, najlepše so kot cvetov. Zelene livade s teboj, minil je maj, kje so zdaj? Zelene livade s teboj, žive naprej, po pesmi tej. Zelene livade s teboj, pojko je? Minil je maj, padla me prevzame, ko vozim po cesti do Ljubljane. Tu ima ljubezen, tukaj sem doma. Pogled na Savo, kako me vzame, da srce zdrsi in v hribe vjame. So zapravi srcu, da sem tukaj doma. Zdaš te umirni, Raining down as cold as ice. Shadows of a man, I know, face through a window, crying in the night. The night goes in, tomorrow just another day. Happy people pass my way. Look in your eyes, I see a memory I never realized. How happy you made me, oh man, when you gave me, you gave without taking. But I sent you away, oh quagmire, your kiss will stop me from shaking. And I need you today, oh quagmire.
pa bruto. A umbebe, a umbebe, a umbebe, a umbebe, a umbebe, a umbebe, a bird is a word. Baby, I want you know about the bird. Everybody knows that the bird is a word. Surfing, Ja, veš, kuma je urilo, eli? Zagreti prvo zvezdo morje, poljubi nebo. Klif strunjanski, odene se v temo, sliši se pesem valov. Zvon kitare in neskončni večeri, volinih las mi boža obraz. Vse, kada sem ljubil, je teko meni, ko jutrani ogen prelije se v dan. Ne, jaz se mi tako me vidiš. Hladen vitr, zapika na obalo, meni je toplo. Ko pomladki, požene zimo, njeno mehko telo. Zvon kitare in neskončni večeri, volini glas mi boža obraz. Vse, kada sem ljubil, je ti ko meni, ko jutrani ogen prelije se v dan. Ja, če bši na talent, da sem povedal, da bi nekaj ja, ne. Vište, samo namaga, še vsak moj na politra vina. Prva liha. To liha. Če tako mi isto? Ja. Tvoje tvo! Tvoje tvo, dragi moji! Deš meni to dovolj. To je sam excellent. Unbelievable! Vi ste prave čarovnice. To je punt, to je punt tega šova. To je punt tega šova. Odlično. Ma vi niste, ma vi niste za... Boma, daj se pojma, še daš, ok, dobro. Vi ste za svet, vi ste za celoviti. Ti si cel punt tega šova. Kaj, kaj si to zapel? Excellent, mislim. Spokaj si plek, spokaj si sem igral in ta melodija, nevrjetno. Sam si napisal besedilo. Sam pisal besedilo. Ma ne, ne, ta je preveč, ta ni tak. Jaz sem rečel, nemo. To so že prešlišali. Čak, da spijemo, kar smo tukaj. Jaz rečem, jes. Ma ne znamo reči. Daj, remo še. Jo, dimo tle želju. Šta? Zdaj, kaj nam bolj. Da niso ne moreš, da. Naredimo vlak. Da, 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 da. Ta vlak ki tiho pelje svojo pot na vse strani sveta. Ta vlak ki tiho pelje svojo pot, ve, kje sem jaz doma. In skozi okno vidim reko, vidim morje, vidim svet. Postanjem zaigral si spet. Pozabil tvoj bom svetem. In si spet za moje pojem pesem kot nekoč. In spet za pojem tebi, ki mi daješ moč. Ko dalec stran sem sam in tuji so ljudje. Se spomnim na deželo, kjer rodil sem se. Najlepša si za me. In spet doma zapojem pesem kot nekoč. In spet zapojem tebi, ki mi daješ moč. Ko danes stran sem sam in tuji so ljudje. Se spomnim na deželo, kjer rodil sem se. Najlepša si za me. O, znaš te uno. Solo. Dom svoj zapustil in šel sem svet. Kakor moj oče in moj pradel. Pribrški pušalc mi je v obraz. Mislim domača, ribrška vas. Riskaj za boj, ja zariskam s teboj. Od nekoč sem doma, se še spomniš, mamica. Ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesel sem ribrčan. Veselo poje noč in dan.
Prav, fantje! Od Lazarja pomgečka Ja, res je. A? Kaj te reka, da je televizija? Kaj te pa nesem vabino s sabo, kaj? Prima, dej. Gremo leta. A, ne, ne. Ne, te, doma ima se poje tudi na fond.